Thank you.
We'll be right back.
pripravljeni v rubriki Razkrivamo. V našem studiu je gostja. Ona je univerzitetno diplomirana bibliotekarka Biba Rebolj. Ona je napisala diplomsko delo na temo Gluhi in naglušni. Pozdravljena, Biba. Pozdravljena. Prosim, če se lahko predstavite. Ja, do diplomski študij sem zaključila leta 2011 na oddelku za bibliotekarstvo. Sebe ne vidim kot bibliotekarke, ker zdaj nadaljujem študij na drugem oddelku, na oddelku za pedagogiko in andragogiko, na doktorski stopnji. Moja tema so, oziroma moje področje so študenti s posebnimi potrebami, se pravi, nadaljevala sem iz diplome naprej. Kar se pa bibliotekarjev tiče, imajo pa z mano mogoče tudi malo problemov, ker sem vmes spremenila priimek. Prej sem se pisala Starman, zdaj se pišem Rebolj. Tako da to za bibliotekarja pomeni dodatno delo, ker mora v Kobisu vse prejšnje zapise, kot je tudi ta diploma, sedaj na novi priimek uskladiti. Leta 2011 ste zaključili študij na filozofski fakulteti. Povejte nam, kakšen naslov je bila na vaše diplomsko delo in kaj je bil namen? Naslov moje diplome je izobraževanje in usposabljanje bibliotekarjev za delo z uporabniki s posebnimi potrebami. Ima nekako tri cilje. V prvem delu so predstavljene vsebine, za katere mislim, da bi bilo dobro, da jih bibliotekar pozna pri delu z uporabniki s posebnimi potrebami. V drugem delu me je zanimalo pri študentih bibliotekarstva, se pravi pri bodočih bibliotekarjih, kakšno je njihovo znanje o teh uporabnikih. In v tretjem delu izkušnje uporabnikov s posebnimi potrebami s knjižnico. Tako da to so trije deli moje diplome. Preden nadaljujeva, naj bi poprosila še pojasniti razliko med bibliotekarstvom in knjižničnim delom. Za javnost ni razlike, ampak stroka pravi, da je bibliotekar tisti, ki se je za to izobraževal na fakulteti. In bibliotekarja ne bomo videli v knjižnici za izposojevalnim pultom, ampak bo opravljal bolj strokovno delo. Se pravi, razlika bi bila v tem, da je knjižničar načeloma lahko vsak, med tem, ko za bibliotekarja moraš imeti primerno izobrazbo. Zanima me, kako ste vi prišli do ideje, da bi ste tudi osredotočili na populacijo gluhih in naglušnih? Ideja je bila spontana, ker so nekako dojemamo gluhe in naglušne uporabnike kot del skupine, širše skupine uporabnikov s posebnimi potrebami, je bilo samoumevno, da se v diplomi osredotočim tudi na to skupino uporabnikov. S tem, da tukaj bi bilo mogoče dobro poudariti, da čeprav govorimo na splošno nekako o uporabnikih s posebnimi potrebami, da znotraj te skupine enih in drugih uporabnikov ne moremo primerjati, ker so popolnoma različni. Se pravi, gluhi in naglušni predstavljajo povsem svojo skupino uporabnikov, za katere veljajo povsem določene značilnosti. Ali kdaj ste pa prvič prišli v stik z gluhimi? Jaz sem v okviru svojega študija še na fakulteti delovala oziroma še vedno delujem kot tutorka. In leta 2009 smo organizirali en mal večji projekt, cikel okroglih miz, na katerega smo povabili širšo javnost in na našo okroglo mizo, eno izmed njih, so prišli gluhi študenti. Sabo so imeli tolmača in na koncu tega dogodka smo se spoprijateljili, nekako smo vzpostavili stik, ki je kasneje ratal pristno prijateljstvo. In iz tega prvega stika so kasneje nastali tudi nekateri projekti, recimo tečaj znakovnega jezika za študente.
Da, to je bil moj prvi stik, ki je potem peljal naprej. Ali znate uporabljati znakovni jezik? Malo, malo. Zelo malo, premalo. Sem se ga učila, prvo stopnjo, ampak ker ga ne uporabljam, veliko tega pozabim. In česar me je sram in bi želela ga obvladati bolj, za kar pa rabim nekoga, ki ga bo z mano vadil. Tako da razumem mogoče kakšne kretnje, ampak sama kretam zelo slabo. Ali mogoče vidite, ki je kakšno priložnost, da bi lahko prišli v stik s gluhim? Žal premalo. Mislim, da smo še vedno zelo zaprte skupnosti enih in drugih in da se premalo povezujemo. Sicer mi na fakulteti imamo vzpostavljene stike, recimo, ampak bi bilo dobro, da bi bilo teh sodelovanj veliko več. In tudi, da bi se obiskovali, da bi organizirali kakšne dogodke posebej, kjer bi se lahko študenti družili. In mogoče bi to privedlo tudi do tega, da bi bil konec koncev tudi večji upis gluhih na fakultete, ki ga zaenkrat ni dovolj, po mojem mnenju. V diplomski nalogi ste imeli kategorijo uporabnikov, ja, s posebnimi potrebami. Takrat ste se ravno odločili za to. Čeprav ste prej omenili za gluhe in naglušne, te pa je širši spektr. Ta kategorija, če zdaj govorimo v kategorijah, je posebna potem, da se pomembno razlikuje od večinske populacije. Temu rečemo danes posebne potrebe, sicer sama tega izraza ne odobravam, ker vnaprej predvideva neko posebnost. Gre pa za to, da družba ni prilagojena tej skupini ljudi. In zaradi tega nastanejo ovire, predvsem v odnosu, se pravi nas, večinske družbe, do njih posebnih, kao. In ker sem med študijem, kot ob svojem obštudijskem delu, spoznala, kakšne ovire so lahko, kadar pride do večinske populacije in manjšinske populacije, se mi je to zdelo zelo zanimivo in ker me je to peljalo naprej do pomembnih premikov, recimo na fakulteti, sem želela tudi študij končati v tem smislu, da se usmerim na to temo, to skupino uporabnikov. V naši rubriki, ne, da bomo osredotočali samo na populacijo gluhih in naglušnih. Povejte nam, kaj ste vi ugotovili, katerimi ovirami se gluhi in naglušni srečujejo pri uporabi knjižnice? Predvsem mislim, da je to odnos. Ker je gluhota skrita ovira, bibliotekar pogosto vnaprej niti ne pomisli, da lahko oseba, ki jo ima pred sabo, ne sliši. In zato mogoče do osebe pristopi neprimerno v smislu, da ne zna vzpostaviti pravega stika. Intervjuvanci v diplomi so opozorili večkrat tudi na to, da bibliotekar do njih ne pristopi in mislim, da je razlog ravno ta, da se ne zaveda, da bi bilo možno, da oseba pred njim ne sliši. Druga težava je jezik, ker v bistvu je podobno, kot da bi knjižnico obiskal nekdo, ki govori drug jezik. Ki ni slovenščino skoraj v ničemer podoben. In predstavljajte si, da imate pred sabo človeka, ki ne govori vašega jezika, imamo težavo, kako se sporazumeti s takim človekom. In zanimivo, da najbolj naraven način sporazumevanja je ravno kretanje, ne glede na to, kakšen jezik je. Kakšna je pa dostopnost? To je knjižnica za gluhe in naglušne. Čeprav mi vemo, da imajo določeni gluhi šibko bralno kulturo
da jim mogoče bolj ljubše spremljati godbe v znakovnem jeziku, kot pa brati knjige. Mislim, da ima knjižnica ogromno ponudbo, ampak da je ne zna približati uporabnikom. Mislim, da bi lahko gluhi uporabniki v knjižnici našli, kar želijo, če bi vedeli, da to obstaja. Ker pa bibliotekarji mogoče ne razmišljajo v tem smislu, kaj bi bilo za gluhe uporabnike zanimivo, ker tega ne oglašujejo, da rečemo tako, zgleda, kot da knjižnica gluhim uporabnikom nima kaj ponuditi. Kar pa ni res. V knjižnici zdaleč niso samo knjige. V knjižnici je ogromno revij, stripov, posnetkov, spodnapisi, drugega gradiva, ki je lahko zelo zanimivo za kakršenkoli interes. Tako da skriva v sebi veliko, veliko potencijala. Kaj bi bilo pa po vašem mnenju? Da bi bilo potrebno nekaj spremeniti? Da bi gluhi lahko začeli brati godbe, knjige? Čeprav ne v knjižni obliki, ampak v neki drugi obliki. Ja, tu imamo težavo, ker čakamo, kdo bo naredil prvi korak. V smislu, če se postavim na stališče gluhega uporabnika, pričakujem jaz kot gluha uporabnica, da bo knjižnica meni ponudila nekaj, kar bo mene zanimalo. Ampak po drugi strani, če se postavim v pozicijo bibliotekarja, bo bibliotekar rekel, jaz bom počakal, da uporabnik pride do mene in ko pride, bom jaz na podlagi tega, kar uporabnik želi, dal gradivo, ki ga zanima. Imamo problem, ker sta dve skupini, komunikacije pa ni prave in čakamo, kdo bo prvi. Tako da mislim, da bi lahko oboji naredili prvi korak v smislu, da uporabniki pridejo in da se bibliotekari pripravijo na to. V diplomskem delu ste tudi našteli prilagoditve za gluhe in naglušne. Glede na različne sklope, naprimer dostop do knjižnice, prilagoditev čitalnega prostora, prilagoditev pri izposoji gradiva, posredovanju informacij, udeležbe na dogodkih v knjižnici, pa še prilagoditve uporabe računalnika in druge opreme in nazadnje še prilagoditve knjižne gradiva. Če lahko opišete? Če gledamo najprej mogoče samo prostor, je dobro, da je ta svetu, zato da lahko gluhi spremljajo branje z ustnic oziroma tolmača. Kar se tiče izposoje gradiva, je dobro, če je rok za izposojo daljši, zato da ima gluhi dovolj časa. Kar se tiče komunikacije, bi bilo idealno, če bi bibliotekar znal znakovni jezik, oziroma kadar to ni opcija in kadar tolmač ni prisoten, da svoje želje zapišeta na papir. Pri dogodkih v knjižnici je pomembno, da je predavatelj, bibliotekar, kdorkoli vodi, obrnjen proti gluhemu uporabniku, da se vidi obraz. Kar se pa gradiva tiče, je pa priporočljivo, seveda, na podlagi tega, kaj uporabnik želi, kaj so njegove želje, da je gradivo v lažje berljivi obliki. To pomeni, da so strokovni zapleteni izrazi povedani v enostavnejši obliki. To niso pravljice ali pa tekst za otroke. Ne, ne, to gre za gradivo, ki je pomensko enako originalu, ampak je napisano v lažje berljivi obliki. In to gradivo ni kvalitetno samo za gluhe uporabnike, ampak je zelo uporabno tudi za
recimo uporabnike z disleksijo oziroma s kakšnimi drugimi učnimi težavami, recimo specifičnimi. Bi pa rekla tudi, da je uporabno za marsikoga, ki nima nobenih posebnih potreb, pa mu vseeno pride prav, da je razloženo v poenostavljeni obliki. Kar se tiče videogradiva, recimo, je dobro, da je podnaslovljeno, da ima podnapise, oziroma, da je zraven še znakovni jezik, se pravi še tolmač. Mogoče, kar se tiče same uporabe knjižnice, pa je dobro še to, da se ob začetnem obisku uporabniku razloži, kako sploh knjižnica deluje, na kakšen način si gradivo izposodi, kako so organizirane knjižnične zbirke, kje najde kaj, zato da bo uporabnik pri naslednjem obisku bolj samozavesten in bo vedel, kje lahko najde tisto, kar ga zanima. Ali imate kakšne izkušnje, da je prišlo do tega, da ste vi spoznali gluho osebo, da uporablja knjižnico? Ja, pri mojem delu študenti so knjižnico morali uporabljati, ker je študij tako zasnovan, da rabiš veliko literature, ki jo najdeš v knjižnici. Mogoče je razlika ta od, zdaj, če govorim na splošno, mogoče o gluhih uporabnikih, da so študenti bili bolj zahtevni v smislu, da so zahtevali informacije, ker so jih rabili. Se pravi, če, da poenostavim, če študent želi napisati seminarsko nalogo, mora dobiti literaturo in se pravi, ker jo mora dobiti, bo šel v knjižnico po njo. In čim ti narediš ta prvi korak, da greš v knjižnico, si glavno že naredil, ker čim ti prideš, se ti knjižnica prilagodi. Potem steče proces komunikacije. In se pravi, če ti nekaj moraš in greš, potem to tudi dobiš. Tako da moje izkušnje z gluhimi uporabniki knjižnice so zelo pozitivne v smislu, da so bili vedoželjni in pogumni, da so uspeli pridobiti to, kar so želeli. Verjamem pa, da marsikdo ne gre v knjižnico, ker ali pa pošle nekoga drugega, oziroma tisto knjižnica je preveč akademska, tam so samo knjige, tam ni nič zame in raje ne grem, grem raje drugam. Verjamem, da je marsikdaj situacija tudi taka. Predstavljajte si, da vi kot bibliotekarka začnete službo v knjižnici. Kaj bi po vašem mnenju bil način komuniciranja z gluhimi? Našini. Okay. Recimo, da ne vem za gluhega uporabnika, da ga ne poznam. Pa recimo, da imam jaz malo več občutka za te zadeve, da lahko pomislim, če se uporabnik ne odziva na moj pozdrav, da lahko, da ne sliši. Da ni, da je samo, da me ignorira, ampak lahko, da ne sliši. Bi poskusila drugače pristopiti do njega. Najprej tako, da se postavim, da me vidi, da me pozdravi in če ugotovim, da gre za gluhega uporabnika, ker ne obvladam znakovnega jezika, se probam z njim sporazumeti na drug način ali z nekimi splošnimi kretnjami, kar se v večini primerov da, ali da napišem kaj želi, kako lahko pomagam. Če je uporabnik sam, lahko na ta način. Če je v skupini, je mogoče lažje, ker bo imel pomoč od svojih vrstnikov ali pa, če ima tolmača sabo, bo sploh mogoče najlažje. In ko pride tak uporabnik v knjižnico, ko enkrat veva, kakšne so njegove želje, in ko jaz najdem način, kako mu lahko te želje izpolnim, mislim, da sva naredila že zelo velik napredek, ker se bo uporabnik v knjižnici počutil dobrodošlega.
To pa nima toliko veze s tem, kaj bom jaz njemu dala, ker to je samoumevno, da dobi tisto, kar želi. Ampak to, na kakšen način mu bom to dala, je tisto, kar igra najpomembnejšo vlogo. Se pravi, če bom jaz prijazna, ampak s tem ne mislim narejene prijaznosti, ampak da bom iskreno pokazala zanimanje za uporabnika in za to, da želim, da on dobi tisto, po kar je prišel, mislim, da je to tisto najpomembnejše, kar odloči, ali se bo k meni v knjižnico vrnil ali ne. Opisali ste tudi odzive bibliotekarjev, ko jih obišče uporabnik s posebnimi potrebami. Kakšni so bili odzivi? Mislim, da je zelo odvisno od predznanja. Se pravi, ali je bibliotekar že imel kakšno izkušnjo, ker ljudje, čim se srečamo z ničim, česar ne poznamo, reagiramo lahko rezervirano, lahko tudi s strahom, lahko tudi nevljudno. To so skrajni primeri. Ampak načeloma, če se pred nas postavi nekaj, česar ne poznamo, smo do takšnega človeka ali stvari ali česarkoli nezaupljivi in ne pristopimo sproščeno in ne razmišljamo, kako bi lahko pomagali, ampak razmišljamo o tem, kaj to zdaj sploh pomeni. Se pravi, izkušnje in predznanje, potem pa občutek do uporabnika. Ali jaz razumem, da uporabnik pride k meni zato, ker nekaj želi, ali dojemam uporabnike kot neko breme. Se pravi, če jaz raje pospravljam knjige, če se zdaj izrazim banalno, in mi je to bolj pomembno, tam pa me čaka uporabnik, potem sigurno ne bom do njega pristopila korektno. Odziv je lahko tudi pozitiven v smislu, da bibliotekar pokaže zanimanje za nekaj novega, za eno novo izkušnjo, za aha, zdaj pa je nekaj, česar ne poznam in lahko dobim priložnost, da se naučim nečesa novega, da dobim vpogled v nek nov svet, spoznam nove ljudi. In to je lahko nekaj zelo dragocenega za me, kot za bibliotekarja in za uporabnika, seveda. Tako da mislim, da je odzival, kolikor imate ljudi na svetu. Da bo vsak lahko reagiral drugače, ampak bistveno tukaj je, kar pravim v diplomi, da je za primeren odziv nujno potrebno vsaj splošno usposabljanje v smislu, da bibliotekarje pripravimo na to, da so lahko v knjižnici tudi uporabniki, ki niso večinska populacija. Ker danes, na žalost, knjižnice so še vedno prilagojene večinski družbi. Manj pa razno raznim skupinam, pa zdaj tu govorim na splošno, od, ne vem, drugih rasnih značilnosti, barve kože, spolne usmerjenosti, karkoli, kar od večine, kar ni večina, knjižnice niso toliko prilagojene. Kako so te pa določeni bibliotekari odzvali? Še mogoče poveste 2-3 primera. Kaj so rekli? To, kar so rekli intervjuvanci v diplomi, kakršne izkušnje so imeli, pa da ponovimo, da so to študenti, ki so hodili v knjižnico, so opozorili na neprijaznost. V smislu, da bibliotekarji niso pristopili, niso ponudili pomoči, da so se raje ukvarjali z nečim drugim in niso bili pozorni do uporabnika. S tem, da mislim, da je mogoče bil tu ne toliko ta neprijaznost sama po sebi, ampak bolj neozaveščenost, da niso niti pomislili, da imajo pred sabo mogoče uporabnika, ki ne sliši.
in da je zato ta odnos se pokazal kot neprijazen, v bistvu je šlo pa samo za nerazumevanje. Kakšne so pa razlike tistih uporabnikov s posebnimi potrebami, pa tistih ostalih uporabnikov, glede to pa v knjižnico? Moje mnenje je ta, da knjižnica ni prilagojena uporabnikom s posebnimi potrebami. V naši družbi je še vedno zelo, zelo močno prisoten vidik, da so uporabniki tisti, ki ne morejo priti v knjižnico. Premalo se sprašujemo o tem, kaj je takega v okolju, da bi lahko spremenili, da bi lahko tudi ostali uporabniki knjižnico uporabljali normalno kot vsi. In zato je ta vidik, da uporabnik ne more do knjižnice, ker je na vozičku, bolj prisoten kot recimo to, da knjižnica nima klančine in zato uporabnik ne more do nje. Kar se tiče gluhih uporabnikov, ko govoriva ravno o tem, je to, da mogoče, seveda problem je v komunikaciji, ker govorimo različne jezike. Ampak ni problem v tem, da gluhi ne bi slišali. Problem je v tem, da ne najdemo načina komunikacije, kako bi se lahko sporazumeli, ker se lahko. Kakšni to pa vaši občutki, ko gluhi na gluhi uporabljajo knjižnica? Mešani. Seveda sem navdušena, kadar vidim gluhega uporabnika v knjižnici. Po drugi strani pa včasih žalostna, ker tako redko to vidim. Želela bi si, da bi bilo tega bistveno več. In kot sva prej govorili, vidim odgovornost na obeh stranih, da bi lahko bilo tega bistveno več. Kar se tiče mogoče občutkov, tisto, kar so prej govorili, strani gluhega uporabnika in strani bibliotekarja, mislim, da bi lahko marsikateri negativni občutek prešli ravno s tem, da bi bili več v stiku. Ker ko dobiš ljudi na kup, imaš veliko možnosti, da se med seboj sporazumejo, ker najdejo način, ker ljudje smo družabna bitja in se radi sporazumevamo. Ampak če tega stika ni, nimaš niti teoretičnih možnosti, da bi lahko stik vzpostavil. Tako je dobro, da gluhi opišejo knjižnica. Ljudje imamo veliko idej, veliko želja, veliko zanimanja. In v procesu učenja novih stvari potrebujemo informacije. Potrebujemo dobre informacije, tiste, ki so točne. In zato, da lahko rastemo in se razvijamo in zato, da lahko izpolnimo svoje želje potem, da se naučimo nekaj novega, spoznamo nekaj novega, nam knjižnica ponuja ravno to. Dostop do informacij iz katerega koli področja, ki nas zanima, zato, da mi kot oseba zrastemo. Zato mislim, da lahko gluhi s tem, da obiščejo knjižnico, najdejo gradivo, ki je njim prilagojeno, ki je zanimivo, ki je pravo, ker je preverjeno in ki lahko prinese nekaj zelo pozitivnega. Zato mislim, da je dobro, da probajo in da dajo priložnost in da vidijo, ali jim bo prinesla kaj pozitivnega. Kako to pa gluhi odgovorili? Kaj bi bilo potrebno narediti, da bi oni lahko radi zahajali v knjižnico? Želeli so si, da bi bilo več prijaznega odnosa. Želeli so to, ko sem jih spraševala, kakšno usposabljanje naj bi imeli bibliotekarji, da bi znali bibliotekarji znakovni jezik. Oziroma, da bi
videli v knjižnici zaposlene tudi gluhe osebe. Se pravi, kar konec koncev odpira vprašanje, seveda, zakaj pa ne? Ker v bistvu gluhim uporabnikom najlažje svetuje pri izbiri gradiva ravno nekdo, ki ima sam enako. Tako da, ja, se strinjam z njimi. To bi bilo zelo dobro. Kakšni so vaši predlogi za odpravo ovir v odnosu? Več stika, več usposabljanj za bibliotekarje in pogumne uporabnike, radovedne uporabnike. Mislim, da če bi te tri stvari imeli, da bi že lahko veliko, veliko naredili v tej smeri. Minulo je že nekaj let, ko ste zaključili te študije. Zanima me, ali so te vaši predlogi na koncu zaključka vašega diplomskega dela uresničili? Zdaj ne morem reči, koliko predlogov iz diplome se je uresničilo, ampak mislim, da na splošno, da se knjižnice bolj odpirajo, da se zavedajo bolj, da imajo med populacijo uporabnikov tudi uporabnike s posebnimi potrebami, da se tem vsebinam posveča večja pozornost, kot se jim jo je prej, in da knjižnice poznajo svojo vlogo, ki jo imajo pri tem, da spodbujajo raznolikost v družbi. Zelo mi je všeč to, da se študenti bibliotekarstva, mislim, da vsako leto odločajo za prakso v instituciji, kjer so tudi uporabniki s posebnimi potrebami. Tako da upam, da je k temu pripomogla tudi moja diploma. Absolutno si ne pripisujem zaslug za to, ker mislim, da čas sam dozoreva v smislu, da vemo, da enostavno smo to vse mi, da smo kot družba različni in da to različnost spoštujemo in jo negujemo. Ampak je še dolga, dolga pot pred nami. Sedaj so komaj začetki. Izvedela sem, da je pred kratkim se ustvarila knjižnica za slabovidne in za slepe. Kaj menite o tej ustanovitvi? Pozdravljam idejo, da se tudi slepim, slabovidnim uporabnikom namenja pozornost. Upam, da bo ta knjižnica kmalu zaprta v smislu, da bo to, kar bodo razvili v tem projektu, uspeli vključiti v vse knjižnice. Se pravi, da bo sčasoma potreba po posebni knjižnici presežena zato, ker bo knjižnica vključena v navadno splošno knjižnico. Mislim pa, da je bistveno sedaj, da gremo v razvoj specialnih knjižnic, ravno zato, da se ozavesti o tem, da je treba gradivo prilagajati, da so različni načini prilagajanja gradiva za različne uporabnike in da bomo sčasoma kasneje, ne vem, čez x let, lahko te specialne storitve vključili v splošno knjižnico. In potrebe po specialnosti in posebnosti ne bo več. Verjetno od tu samoumevno sledi vprašanje, ali bi bilo dobro imeti tudi knjižnico za gluhe in naglušne. Mislim, da ne, ker se s tem, ko se dela nekaj posebnega, se takoj ustvari nova diskriminacija v smislu, da je skupina nekaj posebnega in ni del večine. Mi pa si želimo ravno to, da znotraj cele skupine prepoznamo različnosti in jih tretiramo enako med sabo kot vse. Se pravi, nimamo vas in nas, ampak smo vse to mi.
Zato bi rekla, da ideja knjižnice posebej za gluhe in naglušne ne bi bila dobra v smislu, da je to posebna zadeva. Bi bilo pa verjetno dobro imeti v splošni knjižnici oddelek, kjer bi imeli tudi gradivo za gluhe in naglušne uporabnike. Ki pa je spet dostopen vsem. Te knjige si lahko izposodi kdorkoli. Ravno zato, da gre za to skupnost. Idejo o nas vseh. Ali to mogoče pomeni, da bi bilo dobro ustvariti neko delovno skupino v splošni knjižnici, v kateri bi bila gluha osebe, pa tisti bibliotekari, ki dobro poznajo to področje, da bi skupaj sodelovali. Ker gluhi ravno dobro poznajo, kakšen način branja, kakšen način pridobivanja informacij njim ustreza. Bibliotekari pa poznajo tisto področje, dela, da bi oni skupaj združili. Absolutno. Absolutno. Toplo, toplo pozdravljam tak predlog in upam, da, da bo kaj takega v prihodnje res nastalo. Hvala za vaše odgovore. Zdaj počasi zaključujemo, bi pa prosila za vašo zaključno misel, še kaj imate. Ja, mogoče to, da ta začaran krog, o katerem smo prej govorili, o tem, da obstajata bibliotekar na eni strani in uporabnik na drugi, da se gluhi uporabniki opogumijo in stopijo v knjižnico, ker s tem se jim bodo odprla vrata nečesa, česar do sedaj mogoče niso poznali in se je odprla možnost za zelo pozitivno izkušnjo. Tako da mogoče sporočilo moje bi bilo to, da pridite in mogoče boste zelo pozitivno presenečeni. Hvala za sodelovanje. Hvala vam. Vam, drage gledalke, gledalci, hvala za vašo pozornost. Še vedno vas vabimo, da si nas ogledate še v naslednji rubriki.